V zakonu o prostovoljstvu je zapisano, da je prostovoljno delo tisto delo, ki ga posameznik opravi po svoji volji in brez pričakovanja plačila ali materialnih koristi zase. To delo opravlja v dobro ljudi ali v splošno korist. Namen prostovoljnih organizacij je, da prostovoljce usmerjajo k delu z ranljivimi skupinami. Najprej si poglejmo izkušnjo prostovoljca Tomaža. Preko voluntarijata sem se udeležil tabora na Irskem in v Italiji, kjer sem kot prostovoljec delal z duševno motenimi ljudmi. V Maroku sem se udeležil tečaja arabskega jezika in tam en mesec dni bival pri maroški družini. S prostovoljnim delom sem si pridobil znanje angleškega jezika, spoznal ljudi iz različnih delov sveta, videl življenje v tujini in si pridobil nove izkušnje. Zavod Voluntariat je mednarodna organizacija, ki se prvenstveno ukvarja z pošiljanjem slovenskih prostovoljcev, tako mladih kot starih, v tujino na različne oblike prostovoljskih projektov. V grobem se ločijo naši programi na kratkoročne in dolgoročne. Kratkoročni trajajo od 2 tednov do 1 meseca, dolgoročni pa od 2-3 mesecev do 1 leta. Gluhi in naglušni so, tako kot vsi ostali prostovoljci, vabljeni, da se pridružijo našim programom. Nudimo v bistvu prostovoljsko delo po celem svetu, tako od Avstralije do Južne Amerike, Azije, Severne Amerike in seveda Evrope. Torej, če vas zanima prostovoljno delo nekje v Evropi, boste verjetno odšteli zgolj prijavnino na tabor oziroma mogoče kakšno polovično letalsko karto do projekta in nazaj. Torej, Evropska prostovoljna služba je ena izmed akcij v okviru programa Mladi v akciji. To je program, ki je namenjen mladim, okvirno od 13 do 30 let. To je evropski program, financira ga Evropska unija. In bistvo tega programa je v bistvu vključevanje mladih z manj priložnostmi, kamor spadajo tudi gluhi in naglušni. Mlad se lahko odpravi na IVS, v neko organizacijo, v katerokoli državo v Evropi, kjer opravlja razne aktivnosti v tej organizaciji. Ima krito nastanitev, krito ima prehrano, dobi pa tudi nekaj malega, tako imenovane žepnine, dodatek za prostovoljca ali pa prostovoljko. To so osnovne zadeve, plus potni stroški so kriti. Ker je pa to program, ki posebej spodbuja vključevanje mladih z manj priložnostmi, kamor spadajo tudi gluhi in naglušni, so pa še dodatne finančne podpore namenjeno temu, da se torej taki mladi lahko odpravijo na IVS. To je recimo dodatna oseba, ki bi lahko spremljala tako mlado osebo, kritje kakšnih dodatnih stroškov v povezavi z aktivnostmi, v povezavi s kakšnimi potrebnimi pripomočki, pred kakšen dodaten obisk pred začetkom službe. Ja, UNICEF je sklad Združenih narodov za pomoč otrokom, skrbi za preživetje otrok, za njihov razvoj in za njihovo zaščito. Prostovoljci lahko delajo pri nam v hiši razna pisarniška in administrativna dela. Tudi sodelujejo pri različnih dogodkih, pač po celi Sloveniji, in pa tudi izvajajo delavnice. Mi bi, na primer, z veseljem usposobili kakšno gluho in naglušno osebo za izvajanje delavnic po osnovnih srednjih šolah in vrtcih, ki se jih gluhe oziroma bolj naglušne osebe tudi vključujejo. Slovenska filantropija je prostovoljska in humanitarna organizacija, ki deluje na promociji in razvoju prostovoljstva in tudi na področju migracij, predvsem pa povezuje skoraj 900 različnih prostovoljskih organizacij.
spletna stran www.prostovoljstvo.org najboljši način prav za vse prostovoljce, da se pozanimajo o prostih prostovoljskih delih. Izvedeli smo, da se je kot prostovoljec mogoče vključiti v Evropsko zvezo gluhih, kjer poleg dela ne ponujajo nobenih drugih ugodnosti. Našli smo Združenje mladih gluhih na Irskem ter Poljsko fundacijo za otroke z okvaro sluha, kamor lahko prostovoljec, star od 18 do 30 let, odpotuje v sklopu programa European Voluntary Service. Organizacija World Endeavors ponuja možnosti opravljanja prostovoljnega dela za osebe z okvaro sluha v izobraževalnih projektih. Trenutno ponujajo delo v Braziliji, Ekvadorju, na Filipinih in na Tajskem. Več o tem lahko preberete na njihovi spletni strani worldendeavors.com.